Najprej bi se rada zahvalila organizatorjem za povabilo na enkraten dogodek teh 180 stopinj. Enkraten v smislu razmišljanja številnih ljudi z različnih področji v zvezi z sedanjim svetom in predvsem z izzivi novega sveta. Moja prezentacija danes se nanaša na... da smo skošli že naprej... se nanaša na vprašanje izzivov trenutnega sveta in kam naprej in sicer naslov moje prezentaciji sem dala, ali smo se znašli v vakumu. Današnji človek hiti tako, kot če nikoli doslej in to hitenje, pa če tudi je še tako hitro, išče še nove rezerve, nove načine, kako hiteti hitreje. Pri tem pa pogosto hitimo drug mimo drugega, tako da se niti ne zaznavamo. Še več, pogosto ne začutimo več niti sami sebe. Ne vemo sploh, kam hitimo. Kaj šele, da bi bili sposobni videti in občutiti detajle, ki nam jih prinaša nas svet. Drvimo mimo, ne da bi opazili, kako se vse spreminja. Da bi začutili, da na svetu nismo sami, da tu nismo samo ljudje, ki so nam podobni, ampak tudi drugačni, ki mogoče potrebujejo našo pomoč, naš nasvet ali pa preprosto našo bližino. Pogosto se mi zdi, da bi vse na tem svetu lahko delovalo bolj enostavno, če bi mi znali malo bolj prisluhniti drug drugemu. Koliko lukenj se nam tu pojavlja, pa naj si bo to v zasebnih in poslovnih odnosih. V času velikih sprememb, ki smo jim priča v zadnjih dveh letih, pa je to še bolj očitno. Okoliščine zahtevajo prefinjeno zaznavanje sprememb, dobro predvidevanje, predvsem pa hitro in konkretno odzivanje. Pomembno je, da znamo sprejeti vsako situacijo, tako kot je, da preprosto postanemo ozaveščena bitja. Ko razumemo ljudi različnih starosti in poklicev, različnih družbenih slojev, otroke in starejše, klošarje in kralje, menedžerje in delavce, politike in umetnike, uradnike in znanstvenike, ko se nam odprejo pogledi z različnih perspektiv. Tedaj vidimo celo sliko. Cela slika pa je pomembna za razumevanje celotnega sveta. Zato ozrimo se najprej do sebe, do svojih soljudi, s katerimi se srečujemo, do generacije Y, do detajlov, do voditeljev. Zato prevetrimo ponovno naše misli in začnimo živeti v harmoniji z naravo. To bo mogoče, ko bomo najprej dobro spoznali sebe. Ko bomo začutili ob sebi vsakega, ki nam bo stopil na našo pot in še več. Ko bomo postali občutljivi za vse na tem svetu in znali razumeti naše vlogo na planetu Zemlja in vlogo planeta v širšem vesoljskem prostoru. Hvala lepa.